Dan, kako si zadovoljen z današnjo točko proti Grosu iz Slovana? Jaz moram reči, da moramo s točko biti zadovoljni, če bi naprej tekmo točko ponudili, jaz mislim, da vzel. Je res, da smo imeli, mislim, da tri gole, pa penal zgrešen, pa zicer. Da smo jih nekako sami vrnili igro, pa smo nas tukaj povedali, na koncu smo mi osvojili to točko in jaz mislim, da moramo biti zadovoljni in graditi na tem naprej. No. Koliko se vam je poznala današnja odsotnost Kavčiča? Jaz mislim, da se odsotnost Kavčiča vsako tekmo fejs pozna. Je naš en glavni člen v obrambi in v napadu. Ampak koga ni brez njega se more, nisam Miha falil. Manko je še Vojvice poškodoval hitro, Tilena že celo sezono ni. Ampak hvala Bogu smo stisnili, smo zdržali in jaz mislim, da služimo svoj točko. Kakšni pa so sedaj cilje v nadaljevanju NLB lige za obstanek? Cilji so, da se čim prej zagotovimo obstanek v ligi, da bojo tudi mlajši dobili več priložnosti. Jaz mislim, da moramo imeti vsako tekmo na zmago in upam, da nam bo čim večkrat uspelo.